Ja, osnovni namen današnjega dogodka je bil, da ponovno pripeljemo ideje vrednega širjenja med Celjane, ker smo po novembrskem dogodku ugotovili, da je pač interes in odziv publike tudi v Celju neverjeten in smo se pač odločili ponovno tedek Celje in sicer po pol leta že zato, zaradi vremenskih razmer, da bi lahko pač event izpeljali na Starem gradu Celje, kar pa je pač nažalost zaradi vremena ni. Osnovni namen je širjenje novih idej. Širjenje novih idej, zgodbe o uspehu, kaj vse je tisto, kar ljudem pač lahko pomaga, da ne vem, mogoče najdejo neko novo pot, vidijo neko novo rešitev, vidijo, kaj vse drugi počnejo in kaj vse je možno početi. Ja, bilo je 9 govorcev, Andraž Tori, Zamanta, potem Alenka je govorila tako tudi o Brain Drainu, potem je bil še Mojca Tavčar, biodanca, Matevž Petek, znani Italijan, deskar in pa seveda sedaj najbolj poznan po aplikaciji Povio. Potem so tu še Sašo Hribar, najbolj znani Facebook guru Matej Špehar. In pa Eva Perčič in pa Alja Isakovič. Razdelali smo kratico TED. Kratica TED sicer pomeni Technology Entertainment Design, mi pa smo dali tej kratici čisto nov pomen, sicer Trends Entertainment and Dream Brain in smo potem pač beg možganov, entertainment in pa trendi, smo vse govorce razvrstili, tako smo med sebe povabili tudi Avstralca Nata, ki je že moral nastopiti na enolanskem TEDxu, ampak zaradi težav z vizo ni mogel v Slovenijo, tako smo mu letos omogočili, da nastopi vseeno in ker se je pač vseeno poklopil v naš koncept. Kraj v Sloveniji ima svojo organizacijsko ekipo. Naša organizacijska ekipa organizira TEDx Celje dogodke in TEDx Celje dogodek bomo organizirali naslednjič spet v naslednjem letu. Upamo, da tokrat na Starem gradu Celje. Obisk nas je presenetil. V zadnjih minutah smo seveda še postavljali dodatne stole, kajti glede na to, da smo imeli letos plačljive karte in je bilo pred dogodkom plačanih zgolj 150 kart in pa seveda še povabljeni gostje. Potem pa so nam začelo občinstvo prihajati na vrata, kupovati karte in smo na to postavljali dodatne stole. Se pravi, odziv občinstva je fantastičen, 500 ljudi v dvorani Celjskega doma Celje je res nekaj, kar pač si lahko samo želi organizator teh dogodkov.